Lepo pozdravljen vsi skupaj. Slovenska demokratska stranka ima močno ekipo na teh lokalnih volitvah, predvsem močno iz vidika mladih, kajti od 2819 kandidatov in kandidatk za svetnike in svetnice po celotni Sloveniji je od tega kar 358 mladih predstavnikov, torej predstavnikov, ki so mlajši od 30 let. To pomeni, da Slovenska demokratska stranka daje velik poudarek na mladih, torej na prihodnosti za državo, za Slovenijo. Zavedamo se namreč tako v Slovenski demokratski stranki, kot seveda tudi v Slovenski demokratski mladini, da je potrebno vlagati v mlade, predvsem pa jim dati priložnost in pa neko možnost, da se tudi na lokalnem področju uveljavljajo, da dobijo neke izkušnje, da lahko sodelujejo v svojem okolju in pa potem posredno seveda tudi na državnem nivoju. Iz tega potem tudi izhajamo naprej, ne samo, da ima Slovenska demokratska mladina oziroma Slovenska demokratska stranka veliko mladih predstavnikov, imamo tudi kar 4 mlade predstavnike, kandidate za županska mesta, in sicer v občinah Poljčane, Šentrupert, Brda in pa Apače. Toliko z moje strani, sedaj bo pa še kolega Žan predstavil nekaj vsebinskih podatkov. Lep pozdrav vsem skupaj. Kot je že Jure rekel, Slovenska demokratska stranka se zaveda, da trenutna politična participacija v Sloveniji strani mladih ni ravno na predovolj visoki ravni. Zaradi tega smo se v Slovenski demokratski stranki odločili, da bomo 358 mladim dali priložnost, da podarjajo kaj mlade v Sloveniji zanima, o čem bi bilo potrebno razpravljati posebno na področju lokalnih skupnosti. V Slovenski demokratski stranki se zavedamo problematike mladih, sami jo delim na izobraževanje, zaposlovanje, stanovansko problematiko in pa participacijo. Izobraževanje te je temelj, tukaj se vse začne. Osnovne, srednje šole, fakultete bi morale učence, dijake in študente spodbujati, da bi upisovali programe, ki bodo izobraževali kadre za potrebe gospodarstva. Za večjo povezanost med gospodarstvom in pa šolstvom je potrebno uvesti tako imenovani dualni sistem. Gospodarstveniki pravijo, da mladi sicer pridejo teoretično dobro podkovani iz izobraževalnega sistema, žal pa je praksa tista, ki mladim šepa. Prepričani smo, da bi z dualnim sistemom te težave v dobršni meri odpravili. Prav tako se v Slovenski demokratski stranki zavzemamo za pravico do štipendiranega plačanega pripravništva v višini 300 evrov mesečno, to je bila tudi točka našega volilnega programa. To pomeni, da vsak mlad, ki dokonča šolanje, dobi pravico, da eno leto opravlja pripravništvo na področju, za katerega se je izobraževal. Prav tako je potrebno v šole uvesti predmete, ki bodo mlade izobraževali na področju finance, ekonomije, ravnanja z denarjem in ki bodo ne nazadnje že skozi osnovno srednjo šolo mlade spodbujale k podjetništvu. Prav tako je potrebno za podeželje narediti spremembo v tej smeri, da je potrebno zagotoviti finančna sredstva še naprej za financiranje deprivilegiranih šol, posebno tistih, ki so v odročnih krajih, kar smo seveda izpostavili tudi na hearingu ministrice za izobraževanje. Kar se tiče zaposlovanja, to je ena od izmed osnovnih problematik mladih. Otežen je prehod na trg dela, ker ni zaposlitve, je otežena ekonomska in bivanska neodvisnost, ni kredita, ni stanovanja. Zaposlovanje mladih je ključno za ta čas. Vemo, da imamo jamstvo za mlade, ki ga bi bilo potrebno še nadgraditi. Mladi skozi to jamstvo za mlade pogosto dobivajo neprimerne poklice, tako recimo dobi, če dam nek primer, nekdo, ki se je šolal za področje ekonomije, potem dela nekje v proizvodni, skratka, ne delajo potem na poklicu, za katerega so se izobraževali. Prav tako je zaskrbljujoč podatek, da je za brezposelnost mladih v EU 2 do 3-krat večja od brezposelnosti celotne populacije. Da bi bili nekje na ravni pred krizo, bi bilo potrebno v Evropski uniji približno ustvariti 6 milijonov delovnih mest za mlade. Kar se tiče stanovanske problematike, vemo, da je v Sloveniji zelo popularen tako imenovan mama hotel. Stanovanja imajo visoko ceno, stanovanja drži država v svoji lasti, ne da jih na trg, ker menijo, da, da je cena preniska, da bo to se enkrat spremenilo. Pač
povpraševanje ustvarja ponudbo in ne obratno. Zaradi tega pozivamo, apeliramo, da se da prazna stanovanja v posrednji ali neposrednji lasti države na trg, da se mladim omogočijo po ugodnih cenah in da se najemnine štejejo že potem v končno odkupno ceno. Prav tako je študentom potrebno zagotoviti bivanje v kraju študija po ceni, ki se lahko privoščijo. Vse to so problemi, ki pripeljajo do tega, da je politična participacija mladih v Sloveniji šibka. Mladi so mnenja, da se tako ali tako nič ne da spremeniti. Ne? To ni res, dokaz za to sva dva poslanca iz Slovenske demokratske stranke, ki so stara pod 30 let in to je v poslanski skupini z 21 poslanci kar lep rezultat in tudi dokaz, da Slovenska demokratska stranka veliko da na mlade, da se zaveda problematike mladih. Prav tako morajo občine spodbujati participacijo mladih z zagotavljanjem finančnih sredstev za delovanje mladinskih društev in pa seveda spodbujanjem, da se ta mladinska društva medsebojno tudi povezujejo. Le tako, s tako angažiranostjo bodo mladi imeli možnost, da sodelujejo, da aktivno prispevajo k spreminjanju družbe in pa seveda, da so mladi tisti, ki počasi začenjajo prevzeti vajeti občin oziroma vajeti države, ker ne nazadnje smo mladi tisti, ki bomo v prihodnosti predvsem odplačevali kredite, na katerih trenutno Slovenija stoji. Res da pravijo, da svet stoji na mladih, pomembno vprašanje je, na čem stojimo mladi. Okay. Če pogledamo Ljubljano, za mlade ni zaposlitev, mladi odhajajo v tujino, se pravi, celotno znanje odhaja, intelektualni kapital, ni pogojev za podjetništvo, za samoiniciativno podjetništvo in klima na splošno vzdušje za delo je slabo, depresivno. In treba bi bilo vzpostaviti neko zdravo okolje, da bi mladi dobili voljo, da bi se jim dal možnosti in predvsem enake pravice za vse državljane. In zato, da bi mladi zato borili, sem se tudi odločila, da sama kandidiram v mestni svet Ljubljane in s tem pripomorem k razvoju Ljubljane in da bi s tem prepričali še več mladih, da bi se aktivno vključili v politično okolje. Ne? In če hočemo delati celoto, je treba začeti najprej na lokalni ravni. Hvala.